Lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. V sredo je bila redna seja Kranjskogorskega občinskega sveta. Osrednja točka dnevnega reda je bil rebalans proračuna. Rebalans je bil potreben zaradi zmanjšanega dohodka občine kot posledica COVID-19. Je pa res, da smo z res uspešnim poletjem, kjer smo v bistvu res pokazali, da nam Slovenci zaupajo in da nas cenijo, dosegli lepe rezultate, tako da nekaj investicij kljub temu bomo lahko izvedli. Predvsem je pa pomembno, da smo premetali med postavkami te finančne zadeve in uvrstili kot prioriteto sanacijo samega zajetja Jureš, ki zadnje čase z vodooskrbo povzroča preglavice naseljem Martuljk, Kranjska Gora in Podkoren, seveda tudi Srednji Vrh. Jaz verjamem, da so na osnovi teh študij, ki so jih naredili strokovnjaki, hidrogeologi in hudourničarji, tudi določili pravo varianto sanacije tega zajetja in prav zato smo namenili ta finančna sredstva, da se že čim prej tudi začne. V dnevnem redu je bilo tudi ena zelo pomembna točka, izvzetje ceste v Vrata iz države in prenos na občino Kranjska Gora. Po dolgem času jaz mislim, da smo blizu rešitve tega problema umirjanja prometa v Vratih. Jaz upam, da se konec koncev uskladimo vsi deležniki, da dobimo soglasja vseh soglasodajalcev in da v Vratah normaliziramo ta enormen naval pločevine, avtov, motorjev, koles, ki se dvigne nad 1200, tudi do 1500 vozil dnevno, tako da je situacija res nevzdržna in tukaj v smislu zagotavljanja nekakšnih normalnih prevoznih razmer, tako za kolesarje, kot seveda tudi za pešce, ki bi lahko po dolgem času spet uživali v Vratah. Upam, da se nam to uspe, da z javnim prevozom, seveda sonaravnim, uspemo tudi z parkirišč v moji strani vse planince Željne Gora prepeljati v Vrata. Jaz upam, da se nam to uspe dogovoriti tudi za Vršič, da se na Vršiču, ki je druga rak rana tega našega področja, tudi uspemo dogovoriti, da se cesta sanira, da se uredijo parkirišča, postajališča, seveda tudi informacijske točke, da na vrh Vršiča dobimo neko zgledno stranišče, toaletne prostore, kjer bo lahko v bistvu pač obiskovalec normalno pogledal sploh, kje je, da bo šel lahko v miru na WC, da ne bo teh zamaškov in da bo ta v bistvu edini naš najvišji gorski prelaz lahko v bistvu vsem svojemu žaru tudi zaživel. Sami vemo, da v okolici, v sosednjih alpskih državah to vse že imajo urejeno. Jaz upam, da bo tudi naš Vršič lahko v kratkem ponos ne samo občini Kranjska Gora, tudi celi Sloveniji. Na včerajšnji seji občinskega sveta je bilo opozorjeno tudi na problematiko gradnje nove regionalne bolnišnice na Gorenjskem, kjer so interesi različni, vendar mislim, da kranjskogorska občina, vsi svetniki in svetnice, pa tudi občani podpiramo idejo in seveda ohranitev bolnice na Jesenicah, ki nam je pri rokah in ki ne nazadnje tudi po besedah svetnikov in prepričanju seveda naših občanov
svojim ugledom in seveda tudi z zdravstveno zgodovino, z šolo, visoko šolo za zdravstveno nego, z vsemi temi aktivnostmi na Jesenicah, tja tudi paše. V tej seji smo se pogovarjali tudi marsikaj drugih zadev. Bili smo priča poročilu Komunale Kranjska Gora, ki ga je nam dal direktor Blaž Knific. Gospod Uroš Bučar je dal poročilo za obratovanje odlagališča Mala Mežakla in kar nekaj drugih točk je še bilo. Tako da občinski svet je konstruktivno sklepal in tudi z v bistvu soglasno potrdil rebalans proračuna, ki nam bo omogočil te investicije. In katere so letošnje večje investicije v občini? Največje investicije v občini Kranjska Gora letos žal zaradi prestavitve gradnje vrtca v Mojstrani potekajo v ulici Slavka Černeta tukaj v Kranjski Gori, kjer se sanira celotna ulica od vhoda pri samem TGC-ju do izhoda spodaj. Je investicija cirka 350 tisoč evrov vrednosti. Imamo pa še dve velike investicije na Dovjem, kjer se gradi, sanira cesta od Kempa Voga do same vasi Dovje z pločnikom in z javno razsvetljavo ter izgradnja pločnika tretje faze v Mojstrani od Slovenskega planinskega muzeja do Fabrike, v bistvu do konca naselja Mojstrana, kjer smo uredili tudi ta pločnik v dolžini 300 metrov in obnovili javno razsvetljavo. To je bil kar velik finančen zalogaj, te tri investicije. Se pa po vseh vaseh tudi seveda vršijo manjše investicije, preplastitve, sanacije cestišč, sanacije vodovodov, sanacije javne razsvetljave, seveda tudi sanacije zdaj pred začetkom šolskega leta igrišč, seveda tudi mogoče v Zelencah, samo za primer, gradimo novo igrišče otroško. Zgradili smo ga tudi na Vršiški cesti nasproti Kazinoja. Oba igrišča sta zelo atraktivna, lesena, sonaravna, v bistvu v ponos Kranjski Gori. Seveda pa smo tudi tukaj za nami, če ste opazili, prenovili cesto od Črtenja, od Blokov do konca, predvsem zaradi dostopa reševalnih vozil, ki so res v bistvu po teh luknjah imeli kar probleme z oskrbovanci doma v Viharnik. Pa seveda tudi po vseh drugih vaseh. V Podkorenu se predvideva obnova ceste od Cerkve do Lipe, v Martuljku ceste pod gozdom, v Ratečah pa bomo sanirali cesto v Žalje. Tako da kar nekaj sigurno stvari nisem naštel, ker jih je teh majhnih res kot mozaik se vrstijo investicije ena za drugo. Čeravno letos majčkeno zmanjšano, ampak kljub vsemu z podporo telgale, bi rekel, državnega ukrepa z temi vavčerji, ki so Kranjski Gori kar v bistvu pomagali v tej krizi z COVID-19. Verjamem, da bomo lahko nekaj naredili. Sicer pričakujemo 30% zmanjšan promet v turizmu in seveda tudi posledično nižji proračun občine, ampak ne glede na vso težko situacijo, jaz verjamem, da bo zadeva stekla, da bodo otroci lahko v septembru normalno začeli obiskovati vrtce in seveda tudi osnovne šole v Mojstrani in Kranjski Gori.
da bodo pouk lahko obiskovali v šolah in da se v bistvu ne zaostri ukrepov zaradi covida, da bi mogli to spet obiskovati od doma, se pravi nadaljavo. Jaz si tega ne želim, tako da želim vsem otrokom in vsem učiteljicam, vzgojiteljicam srečno v novem šolskem letu, pa seveda predvsem tudi našim občanom, da se prvi teden v mesecu septembru, tako kot tradicionalno že, res posvetimo našim otrokom, našim najmlajšim prvošolčkom, ki so najbolj ranljiva skupina, da smo pozorni v prometu na le-te in da ustavimo mogoče tudi, če ni treba, in da res dopustimo mlajšim in najmlajšim, da se navadijo tega gibanja v prometu. Na seji so prisluhnili tudi poročilu o delu komunale Kranjska Gora, kjer smo predstavili delo za preteklo leto. Tukaj bi izpostavil predvsem zadevo na vodooskrbi, na katerem smo največ delali leto 2019, kot tudi v nadaljevanju, kot bom omenil, tudi delo se nadaljuje v letu 2020. Kar se tiče fekalne kanalizacije, smo v letu 2019 priključili že večino vseh tistih objektov, katere smo imeli v planu, kot smo izvedli tudi čiščenje bazena s potapljači, tako da smo tudi vse te zadeve, katere smo imeli v planu, tudi kar se tiče fekalne kanalizacije, uspešno zaključili. Rad bi tukaj poudaril, da zelo lepo so bili sprejeti zabojniki, katere smo brezplačno podeljevali sedaj že tretje leto našim občanom. In tukaj vidimo zelo dober odziv, predvsem na bioloških odpadkih, katere količine so se bistveno povečale in seveda te količine ne pristanejo v mešanih komunalnih odpadkih, vendar jih odpeljemo tja, kamor tudi sodijo. Kar se tiče odvoza odpadkov, lahko še dodam, da smo v letu 2019 konec leta dobili novo smetarsko vozilo, v začetku leta pa so nam dobavili tudi veliko smetarsko vozilo, tako da imamo sedaj, kar se tiče odvoza, oba nova smetarska vozila že doma na domačem dvorišču. Kar se tiče javnih površin, smo zelo veliko pozornost namenili na urejanju pokopališč, tudi glede držal, kot tudi ureditev vežic, tako da smo v letu 2019 zaključili tudi sanacijo mrških vežic v Kranjski Gori, kot tudi vseh držal, ki vodijo na pokopališče, tako da smo plan tudi v celoti, kar se tiče tega, zaključili. Nadaljeval bi pa z vodooskrbo. V letu 2019 je bilo odvzeti cirka 150 vzorcev, od tega je bilo 30 vzorcev neskladnih, 10 vzorcev smo imeli neskladnih v Mojstrani, 10 vzorcev pa cirka v Kranjski Gori. Seveda smo v letu 2019 pristopili k sanaciji tako vodohrana na Skalci v Mojstrani, kot tudi sanaciji in pripravi rešitve vodohrana Log. Obe sanacije smo uspešno zaključili in vsi vzorci, ki so bili vzeti v letu 2020, so skladni. Na seji smo predstavili tudi sanacijo zajetja Jurež, kjer imamo v letu 2020 zelo velike težave. Voda je samo v poletju zakalila 3-krat, seveda pa so potem to nastanejo tudi nevšečnosti do občanov, do uporabnikov, tako da smo že takoj maja, kot sem tudi v intervjuju v Zgornjem Savcu povedal, pričeli z investicijami, z zbiranjem podatkov, kot tudi z ogledom zajetja, kot tudi vse brežine in seveda tudi struge potoka. V juniju nas je taka delovna skupina odšlo od zajetja do Podvozce, kjer smo si to brežino, kjer se ta kaljenje dogaja, ogledali, seveda nadaljevali s strokovnjaki, z geologi. Do 17. avgusta smo imeli tudi razpis za 2 projekta. V hišo sta prišla tako 2 projekta dokumenta za rešitev tega problema, ki se vleče že več kot 2 desetletji, in sedaj mislim, da je res čas, da se te zadeve lotimo, tudi saniramo.
Rebalans proračuna je bil v bistvu namenjen predvsem za komunalo. 130 tisoč evrov se je namenilo za sanacijo zajetja Jurež, 47 tisoč evrov za vrtino Lek, katero smo tudi uspešno zaključili. Vrtina je bila uspešna, da je 12 litrov na sekundo, tako da vzeli smo že prve vzorce, katere analiza zdaj traja cirka en mesec, tako da potem pa, ko bomo vse analize in rezultate dobili, bomo pa to vrtino tudi priključili že na obstoječo vrtino številka 1, ki se imenuje vrtina Lek. Glede vodooskrbe bi rad dodal še to, da je bil v proračunu tudi razlastninjenje povezovalnega voda Debela Peč. To je vodni vir, ki ga že dalj časa spremljamo in je izredno kvaliteten voden vir, 4 litre na sekundo. Pripravili smo tudi projekt za Srednji Vrh, izgradnjo vodohrana in zamenjavo cevi od bivše Karavle do vasi, cirka 1 kilometra, tako da je župan tudi že podpisal naročilnico za pridobitev vseh dokumentov, kot tudi gradbenega dovoljenja. To je zdaj prvi del izgradnje vodohrana kot zamenjave obstoječe cevi. Drugi del, povezovalni vod Debela Peč, se bo začel takoj, ko bojo vsi postopki, kar se tiče razlastninjenja papirjev, urejeni. Poleg tega smo tudi pridobili naročilnico za geološke raziskovalne študije v Gozd Martuljku. V okolici Špika predvidevamo, da je zadosti pitne vode, tako da bomo tudi tukaj naredili v letu 2020, takoj ko geologi zaključijo svoje delo, testno vrtino. Tako da poleg tega sanacija Jureža vodimo tudi vzporedne projekte, da iščemo še dodatne vodne vire, kateri bi bili namenjeni predvsem naselju Gozd Martuljk, ki vidimo, da se v zadnjem času širi in posodablja, tako da vzporedno pa moramo mi tudi temu primerno slediti z infrastrukturo. Rad bi poudaril tudi še to, glede ekootokov. Vsa leta dobivamo na podjetje, kot tudi sami opažamo, imamo izredno velik nered na otokih, občani in kot turisti, kot vsi ostali nam puščajo odpadke, ki niso primerni za ekootok, tako da smo se v letu 2020 odločili, da bomo posode iz 1000 litrov nadomestili s posodami, ki so velikosti 3000 litrov, posebne odprtine, kot tudi potopni zabojniki, in mislimo, da s tem 3 smo že namestili v občini Kranjska Gora, enega pri Topolinu, to 2 sta nameščena v Jasni. Občani, kot tudi turisti, so ekootoke, te potopne, zelo lepo sprejeli in upamo, da bodo tudi tako naši občani zdaj naprej sprejeli te ekootoke, katerega smo prvega ugradili v TGC centru. Na Belci, ki so jo prizadeli podori skalovja in poplave, zaradi česar so bile nekatere hiše ogrožene, so začeli postavljati protipoplavno pregrado. Z njo bodo zagotovili varnost občank ter občanov in poskušali umiriti divji potok, ki naplavi ogromne količine peska. Razveseljiva novica pa prihaja z Belce, kjer je podjetje Nivo Eko, ki je dobil koncesijo za vodne dejavnosti v Republiki Sloveniji, pričel z gradnjo tega zadrževalnika, dolgo pričakovanega, visokega 10 metrov, širokega 60 metrov, ki bo z svojo res obsežno to lego tudi zagotavljal varnost vaščanom Belce, ki so trepetali ob vsakem večjem deževju. Jaz se tukaj zahvaljujem seveda regijskemu zavodu za vode, gospodu Urbanu Ilcu, ki nam je prisluhnil in jaz previdel res kritično situacijo na Belci in nevarnost, ki grozi. In s tem jaz mislim, da smo naredili res en velik korak, da se ta preteča Belca nekako umiri in da so ljudje lahko varni. Je pa seveda predviden rok kar dolg in jaz verjamem, da se v 3 mesecih dokonča in da bo to do začetka zime v bistvu tudi dograjeno in
prevzeto. Prihodnji teden bo šlo za res. Otroci bodo znova sedli v šolske klopi in zavzeli vrtce. Zagotovo vsi že težko čakajo, da bodo znova srečali vrstnike oziroma prijatelje in z njimi delili poletne utrinke. V šolah in vrtcih so pripravljeni na prihod otrok, upoštevali bodo tudi priporočila, ki jih je dal Nacionalni inštitut za javno zdravje. Veseli smo, da je v vrtcu vedno več otrok. V zadnjih 2 letih smo dobili 20 otrok več. Vrtec je poln, 7 oddelkov, tudi imamo ustrezno število vzgojiteljev. Tukaj bi se tudi zahvalil občini, ki razume, da potrebujemo določeno število vzgojiteljev, da potrebujemo določena sredstva, da lahko to vse speljemo. Tako da smo veseli in z velikim pričakovanjem in z urejeno šolo in vrtcem pričakujemo otroke. Tudi poleti niste počivali, šola je bila deležna kar nekaj obnove, nekaj del je potekalo. Ja, mogoče bi v uvodu povedal, da je neverjetno, kako je naše igrišče bilo čez poletje polno. Namreč res to igrišče, to tartansko igrišče pred šolo se je res pokazalo kot izjemno potrebno za Kranjsko Goro. Tukaj so bili otroci, občani, turisti, športne skupine. Tako da mi smo to vzdrževali, tako da zdaj samo še mivko zamenjamo in imamo igrišče pripravljeno. V oddelku vrtca v Ratečah smo morali izliv vode sanirati in ponovno namestiti ustrezno, se pravi prebeliti in vse ostale sanitarije popraviti. V vrtcu v Kranjski Gori smo prebelili nov del vrtca v celoti, torej obe igralnici in hodnik. V šoli smo prebelili garderobne omarice, 6 učilnic, spodnjo avlo, namestili nove tepihe pri vhodu, potem tudi namestili avtomatski razkuževalec rok in pa zvočno izolirali učilnico biologije in kemije. Zdaj v šolo prihajajo vsi učenci, tak je recimo ukaz ministrstva. Kako to sprejemate vi? Gledate na to kot pozitivno, da pridejo 1. septembra vsi, da začenjajo vsi? To je izredno pomembno. Otroci morajo priti v šolo. Tukaj ne gre samo za učenje, gre tudi za določene socialne stike. Otroci so navdušeni. Ko jih bomo zagledali, to je res ena energija. Mi se bomo mogli zavedati, da se ne da online, se pravi nadaljavo, upraviti vse tisto, kar šola da. Šola ne da samo znanje, da tudi izkušnje, da socialne stike. Tudi neke odnose, ki se vzpostavljajo v skupini, ne samo tako, kot so v družini. Veseli smo, z veseljem pričakujemo. Smo sicer pripravljeni tudi na delo nadaljavo, torej imamo urejene spletne učilnice, vemo, po katerem informacijskem kanalu bomo tudi delali, se pravi preko spletnih učilnic in videokonferenc, vendar je to tista rezervna možnost. Vse bomo storili, da na šoli ne bo nobene okužbe, da bo šola odprta, da bodo vsi oddelki delovali. Torej, delali bomo točno po priporočilih Nacionalnega inštituta za javno zdravje, torej ustrezen protokol vstopa v šolo z razkuževanjem, s higieno skozi cel del šolskega procesa, z ustreznim vstopom v jedilnico, vstopom v učilnice, torej razdaljo med učenci 1,5 metra tudi v učilnicah. Na srečo imamo razmeroma malo otrok v učilnicah, torej bomo to lahko zagotovili brez težav. Zaposleni bodo nosili zaščitne maske. Tudi v kuhinji smo zagotovili maske, ki bodo z vizirjem, se pravi, da bodo tudi zaposleni lažje delali in zagotovo bo vse po pravilih Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Povejva še, kako bo izgledal prvi šolski dan. Tisti starejši so ga že vajeni, pa čeprav imajo tudi nek svoj protokol, pa potem izpostaviva prvošolčke. Ja, prvi šolski dan, če bo lepo vreme, ga bomo izvedli na našem šolskem igrišču. Najprej bo odigrana slovenska himna, nato bom kot ravnatelj pozdravil učence, nekatere starše, ki bo verjetno tudi prišli in že želel eno prijetno šolsko leto in da se bojo veliko naučili. Če bo slabo vreme, bomo to izvedli malo prilagojeno, nato vstopili v šolo po tem protokolu in začeli s poukom. Prvi 2 uri bo imel razrednik z vsemi informacijami, tudi v zvezi z protokolom, kar se tiče COVID-19, na to 2 uri po pouku, po urniku. Šolski avtobus bo prvi šolski dan prilagojen, to bo vse objavljeno tako na spletni strani in tudi vsi starši bodo že danes dobili vse informacije po e-asistentu. Prvošolčki pridajo, torej vsi učenci pridejo ob 8:20, prvošolčki pa ob 9:30. Z veseljem bomo pozdravili tako učence,
bodoče učence kot starše, torej ne bomo delali tukaj kakšne posebne protokole. Starši bodo lahko vstopili v šolo seveda na določene razdalji in z zaščitnimi maskami. Imeli bomo igrico, pogostili bomo starše, pogostili bomo učence, fotografirali se bomo, torej to bo en prijeten dan za naše bodoče prvošolčke in za starše, tako da se tega veselimo in verjamemo, da bomo vse tako naredili, da bo to naslednjih 9 let eno prijetno šolanje. Tudi v Kranjskogorskem vrtcu bo letos torej veliko otrok. Letos bo obiskovalo vrtec 112 otrok v Kranjski Gori v 7 skupinah. Imamo 3 skupine prvega starostnega obdobja in pa 3 skupine drugega starostnega obdobja in pa kombiniran oddelek v vrtcu enota Rateče. Se pravi, vas bo kar veliko, bo kar velik živžav. Kaj vse načrtujete? Bodo to dejavnosti, ki so bile že pred koronavirusom nekako ustaljene? Boste poskušali verjetno jih izvesti tudi letos? Tudi letos bomo nadaljevali z dejavnostmi, ki so že utečene. Upamo, da bomo to lahko izvedli v celoti in da nam ne bo korona preprečila teh dejavnosti, kajti mi se veselimo in otroci se veselimo vseh teh stvari, tako da preživljamo dneve v vrtcu čim bolj sproščeno, čim bolj veselo in pa čim bolj zaposleno tudi. Tudi poleti je nekaj otrok obiskovalo vrtec. Ja, tudi poleti so vrtec obiskovali otroci v 3 skupinah, tako da smo omogočili vsem staršem, ki so bili zaposleni, varstvo in pa vzgojo. Otroci so radi prihajali, trenutno smo zdravi, tako da z vsem optimizmom gremo v novo šolsko leto in upamo, da zdravi tudi ostanemo. Morda kakšen vaš nasvet zdajle pred začetkom? Nekateri so bili poleti doma, so imeli počitnice, nekateri prvič prihajajo v vrtec. Kakšen koristen nasvet za starše, kako naj otrokom pomagajo, da jim bo čim lažje? Ja, takole je, dragi naši starši in pa naši otroci, vsako šolsko leto je težko, tako za vas kot za otroke, ker so bili nekateri več kot 2 meseca doma, lahko tudi pol leta, je za njih zdaj vstop v vrtec kot ena novost. Dogajalo se, da bojo jokali, dogajalo se bo, da ne bodo radi šli v vrtec, ampak to je ena prelomnica. To traja teden dni, potem so pa otroci naši veseli, sproščeni, radi prihajajo v vrtec. Za vse starše, tiste, ki pa so otroci novinci, zlasti prvo starostno obdobje, bodo pa vzgojiteljice vzpostavili stik, telefonski stik in zaradi uvajanja, da bodo postopoma uvajali naše najmlajše v vrtec, v naše okolje. Tako da bo za vse čim manj stresno in čim bolj zabavno. Trudimo se, da je čim bolj zabavno, čim manj stresa in pa da, skratka, da se starši počutijo dobro in pa seveda naši najmlajši. Seveda pa bo tudi letos vse v znamenju priporočil Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Ja, tako je. V vrtcu je mogoče majhen drugače kot v šoli, ker te distance pač v vrtcu ne more biti. Še vedno pa veljajo priporočila, da starši ob vhodu razkužijo roke, nosijo maske ob prihodu in odhodu, vzgojiteljice ravno tako ob stiku staršev, v skupini z otroki pa pač teh stvari mask nimajo vzgojiteljice, strokovne delavke. Je pa tako, priporočila so tudi, da se čim manj družimo, tako da bo vsaka skupina v svoji igralnici, seveda je pa to začetek ob prihodu in odhodu pa so pač otroci skupaj, ampak to si moramo zavesti na papir, kdo je zjutraj, kdo je popoldan ob odhodu, tako da čim lažje najdemo sledljivost v primeru pojava koronavirusa. No, sicer je pa tu tako lepa narava, da so otroci in vzgojitelji kar veliko zunaj, kolikor se le da. Kolikor se le da, mi izkoristimo za sprehode, za bivanje na prostem, tako da nam je v tem primeru narava naklonjena in mislim, da tudi to je en pozitiven rezultat trenutnega stanja, da se mi teh koronavirusa pač nimamo v Kranjski Gori. V Mojstrani so prav tako pripravljeni na prihod šolarjev. Prvošolčki so vabljeni seveda s svojimi starši v šolo ob 10. uri, kjer jih bomo sprejeli pač z enim programom, mačkam z dobrodošlico. Ostali učenci pa se pač vrnejo v šolske klopi ob 8. uri in 15 minut, tako kot je. Pouk pa bomo zaključili ob 12. uri, malce prej. Organizirali bomo pa tudi podaljšano bivanje in vse ostale dejavnosti, ki pač morajo potekati prvi dan.
Seveda letos ne bo šlo brez ukrepov ob širjenju koronavirusa. Kaj morajo vedeti otroci, kaj morajo vedeti starši? Predvsem bi apelirala tukaj na starše, da v šolo pošljajo zdrave otroke. Jaz sem prepričana, da zdravi smo, mi smo pripravljeni in da ne delamo panike. Predvsem, da ne delamo panike in da poskušamo čim bolj normalno začeti živeti z vsemi temi priporočili in temi ukrepi, ki se jih bomo držali in pač ustvarili eno zdravo, varno učno okolje. Zdaj prihajajo v šolo vsi učenci, tak je recimo ukaz ministrstva. Verjetno je to dobro za njih z več vidikov. Absolutno podpiram to odločitev, kajti šolanje na daljavo, res, da smo ga uspešno prestali, ampak socialni stik učencev med seboj, prijateljske vezi, tudi ne nazadnje stik učitelj-učenec in tudi starši je veliko vreden. Jaz bom rekla, da se ne more primerjati z milijoni. Vsem šolarjem in otrokom v vrtcih ter učiteljem in vzgojiteljem želimo uspešen začetek novega šolskega leta. Jasna Čelet Resort je v sodelovanju s podjetjem Janez d.o.o., ki se ukvarja s postavljanjem in upravljanjem parkirišč na območju jezera Jasna v Kranjski Gori, spremenil in na novo uredil parkirno ureditev. Manjše parkirišče ob Jasna Resortu je po novem namenjeno brezplačnemu parkiranju za goste apartmajev. Posebej označenih je 16 parkirišč za motoriste za postanek pred ali po prihodu z Vršiča. Parkirišče bo s prilagojenim sistemom zapornic motoristom omogočilo prosto prehajanje. Brezplačno parkiranje bo po predhodni najavi s klicem na recepcijo Jasna Resorta po telefonu 041 903 090 omogočeno tudi za invalide in družine z otroki s posebnimi potrebami. Večje parkirišče je po novem zaprto z zapornicami in parkiranje tam je plačljivo. Plačilo je brezstično na parkomatu. Prvih 10 minut je brezplačnih. Prva in druga ura staneta 1 evro, vsaka nadaljna ura 2 evra. Nočno parkiranje med 20. uro ter 8. uro zjutraj je prav tako plačljivo. Cena parkiranja znaša 8 evrov. Ob vstopu na parkirišče bodo obiskovalci prejeli parkirno kartico, ki jo bodo ob izhodu vrnili. Le-ta se bo vrnila v sistem in se jo bo znova uporabilo. S tem načinom želijo še naprej slediti viziji zelene politike občine Kranjska Gora in Slovenske turistične organizacije. Prav tako bodo še naprej stremeli k načelom trajnostne mobilnosti in obiskovalce spodbujali k parkiranju jeklenih koničkov stran od jezera in da se do jezera Jasna odpravijo peš ali s kolesom po lepo urejeni romantični poti. Od četrtka do danes so v vratih na Dovjem in v Mojstrani potekali Aljaževi dnevi, ki poskrbijo za pestro kulturno dogajanje v vaseh pod Triglavom. Tudi letos je bilo tako. Dobrodošli v hramu kulture na Dovjem, v Aljaževem prosvetnem domu. Letošnji Aljaževi dnevi so in bodo nekoliko drugačni, pa ne samo zaradi koronavirusa, v katerem praktično vsakodnevno teče beseda, ampak tudi zaradi nekaterih novosti, ki smo jih organizatorji uvedli v letošnji program. Rdeča nit je Jakob Aljaž kot glasbenik, ki ni bil samo navdušen planinec, ampak kot rečeno glasbenik in tudi skladatelj. Že kot osnovnošolec je vodil zbor gimnazijcev in pel v kvartetu. Bil je glasbeni samouk, v svet glasbene umetnosti pa ga je temeljiteje uvedel Anton Ferster, s katerim ga je vezano iskreno prijateljstvo. Na Dovjem je Aljaž ob spodbudi Fersterja in Mateja Hubada začel tudi komponirati. Spisal je lepo število zborovskih skladb in veliko prispeval, da se je slovenska pesem ohranila, širila in plemenitila v njegovem času in tudi kasneje. Najraje je imel besedila Simona Gregorčiča. Njegova najbolj znana pesem Oj Triglav moj dom pa je postala tudi himna slovenskega planinstva.
večer. V mojem imenu in seveda tudi v imenu občine Kranjska Gora, nekako soorganizatorjev oziroma donatorjev tudi te prireditve. Ja, res je, letos smo praznovali 125-letnico oziroma obeležili 125-letnico postavitve Aljaževega stolpa na vrh Triglava, hkrati pa so pred nami že 28. Aljaževi dnevi. Na tem odru, na Dolškem odru, so se v vseh teh letih zvrstili mnogi glasbeniki, dramski igralci, pisatelji in še mnogo drugih. Še posebej veseli pa smo tisti, kot je že Marcel omenil, ki prihajajo iz domačih krajev. Jaz se prav veselim danes nastopa naše mlade harfistke, glasbenice, če lahko tako rečem, Leto. In sicer tudi iz tega vidika, ker sem malo pogooglal in sem videl, da je tale zadeva tukaj, ki se reče harfa, stara že oziroma sega 3000 let pred našim štetjem. Tako da ta, rekel, skupek mladosti in pa tele starosti, če lahko tako rečem, bo prav zanimivo spremljati in se že veselim njenega nastopa. Hkrati moram v bistvu se še ob koncu, preden zaključim, res iskreno zahvaliti vsem organizatorjem, domačim društvom, še posebej tukaj velja to kulturnemu umetniškemu društvu Jaka Rabič in pa planinskemu društvu in seveda turističnemu društvu ter vsem, ki, bom rekel, pomagate, da ti Aljaževi dnevi vsako leto ob koncu avgusta res izpadejo na najboljši možen način in povežejo tudi sokrajane v naši krajevni skupnosti in pa tudi obiskovalce, ki pač obiščejo te naše kraje. Tako da še enkrat iskrena hvala vsem skupaj, ker gledajte, volonterstvo je danes še posebej, bom rekel, mora biti še posebej, bom rekel, častitljivo oziroma moramo spoštovati ta delo, ki ga delajo naši volonterji v domačih društvih in jaz vedno rad poudarjam, da brez teh volonterjev marsikatera prireditev ne bi izpadla tako dobro oziroma bi se kakšna že pozabila oziroma jo ne bi bilo več možno izpeljati. Drage gledalke in gledalci, zdaj še povabilo na prireditev. Prireditev Red Bull Goni Poni bo v soboto, 5. septembra, potekala v Kranjski Gori. Drage gledalke in gledalci, toliko smo pripravili v tokratni kroniki tedna. Želim vam prijetne dni, ki so pred nami in nasvidenje do prihodnjič. Pa srečno!